Pozdravljeni! Čas je za nogomet. Slika smo v Ljubljani, kjer se bo kmalo začela tekma drugega kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V Stožicah se bodo pomerili nogometaši domačega Brava in pa Primorja. Poglejmo, kaj se je dogajalo v drugem krogu. Tri tekme so že bile odigrane. Derbi je seveda prestavljen na poznejši termin, kajti tako. Celjani kot tudi Mariborčani so v igri za evropsko vozovnico. Si izmenjavajo žogo, ampak niso pretirano ambiciozni, kar se tiče pogleda proti vratom nasprotnika. Špan Ring morda zdaj ustvarijo premik naprej. Predložek z desne strani. Bešir dobro v skoku, Štraus pa zdaj Jovan z desnico, dober poskus Gašperja Jovana. Eden izmed najbolj zanimivih dogodkov prvega polčasa. Stanković je dobil znak. Stanković, priložnost za Bravo, Šabotić do strela. Toda v bloku nogometaši Primorja še tu Rodriguez. Toda Ajdovci so blokirali še nevarno. Vstopili smo v zadnjo minuto rednega dela prvega polčasa. Prekinitev praktično ni bilo in mislim, da Matković ne bo podaljšal tega prvega polčasa. Priložno za Jovana. Toda Pečar bo izvedel udarec iz kota. Martin Pečar proti bližnji vratnici. Zmeda pred vrati Primorja in gol. Bravo vodi z 1:0. Milan Tučić. Po več kot 3 letih je dosegel gol v prvi slovenski nogometni ligi in njegov 34. zadetek v tem tekmovanju. Že na začetku drugega polčasa so Šiškari prišli do vodstva. Kapitulirala je obramba Primorja in Bravo je torej na odlični poti k prvi prvenstveni zmagi v tej sezoni. Pečar v kazanski prostor. Rodriguez je tam žogo podal pred brata Gašperja Tratnika, Milan Tučić pa se je sijajno odzval. Petek vrača nazaj Gašperju Tratniku. Zapletel se je tam Čandić, Pečar gre sam. Martin Pečar, Pečar in gol. Bravo je podvojil prednost, 57. minuta, Martin Pečar. Kako se je obrestovala ta trojna zamenjava Aleša Arnola. Bravo je povsem nadvladal na igrišču in zdaj ima že otipljivo prednost. Martin Pečar pa do 8. zadetka v prvi slovenski nogometni ligi. Jasno, do prvega v tej sezoni. Velika napaka Čandića. Poglejte, kako se je zapletel. Martin Pečar pa je to znal izkoristiti. Ko je prišel do soočenja z vratarjem Tratnikom, je odreagiral zelo suvereno. Jakšić. Španring, Mark Španring, Španring do strela, Tratnik na mestu. Pečar, Jakšić, Nemanja Jakšić, Španring, poskus dvojne kombinacije, uspelo je Jakšić, Jakšić pred vrata, Viktor Gidado in gol. Bravo vodi s 3:0, 70. minuta, kakšna akcija Šiškarjev. Nemanja Jakšić je bil zelo ustrajan. Žogo je spravil proti Viktorju Gidadu in 20-letni Nigerijec je prišel do drugega zadetka v prvi slovenski nogometni ligi. Milanu Anđelkoviću ne bo seveda všeč. Kako je obramba Primorja izpadla v tem primeru? Premalo odločnosti, predvsem pri petku. Bravo, pripravljen je ob robu igrišča. Jovan zdaj do žoge, Gašper Jovan. Jovan preigrava lepo, Gašper Jovan, priložnost in gol. Bravo vodi 4:0. Beno Selan do drugega gola v prvi slovenski nogometni ligi. Petek je očitno storil napako. Bravo pa je v tem drugem polčasu čez nasprotnika zapeljal z buldožerjem, ga zravnal s tlemi. Demonstracija premoči. Aleš Arnol je lahko zelo zadovoljen z reakcijo fantom po bledi igri v prvem polčasu. Beno Selan pa torej do prvega gola v letošnji sezoni. Jovan je izkoristil zmedo nogometašev Primorja, podal pred brata. Beno Selan pa se je odlično znašel.
Aleš Arnol po bledi predstavi v prvem polčasu, v drugem delu po tisti trojni zamenjavi, res odličen odgovor. Po točko ena ste odpočili nekatere pomembne adute, po točko dve pa tudi prišli do lahke in suverene zmage. Verjetno bi se težko razpletlo bolje. Ja, se strinjam in dodal bi še točko 3, da je spet kopico mladih slovenskih igralcev dobil priložnost. Tu, če pogledate danes začetno enajsterico, smo bili izredno mladi, tega sem vesel. Te mladi fanti so imeli v prvem polčasu v bistvu navodilo, da morajo biti sposobni držati rezultat. Nismo sicer uspeli kvalitetno izvesti pritiska na nasprotnika, kar je tudi gre na račun tega, da so izredno dobro pripravili in nam naredili problem v tem pritisku, ki smo ga želeli izvajati. Ampak v drugem polčasu, ko smo se prilagodili, ko so prišli sveži igralci not, ki imajo seveda tudi več kilometrov, smo v bistvu naš plan realizirali in naš plan je bil pač, da tekmo odigramo v dveh delih, ravno zaradi razloga, ker nas v četrtek čaka res pomembna tekma. Tudi Milan Tučić je po dobrih 3 letih prišel do gola v prvi slovenski nogometni ligi. Kako pomembno je po vašem mnenju to za njegovo samozavest? Ja, zelo pomembno. Milan je bil nagrajen tudi zaradi odlične predstave na pretekli evropski tekmi. Naredil je v fazi branja in fazi napada ogromno za ekipo. Ni na ključe, jaz verjamem, da je tako v življenju, tako tudi nogomet slej ko prej vrne in danes je praktično v prvem stiku uspel zadet. Vedno je imel talent za doseganje zadetkov, vedno je imel nos za te atipične situacije, s katere je tudi danes zabil, tako da v to zaupamo. Je pa res, da nekaj časa prej ni bil v rednem ritmu igranja in zato potrebuje samo čas. Zdaj je povratni obračun z Rinskim, bo to najpomembnejša tekma v zgodovini kluba? Jaz mislim, da sigurno. Če pogledamo nivo tekmovanja, da igramo kvalifikacije za konferenčno ligo, da je to prvič v zgodovini kluba, da smo tudi ustvarili nek dober rezultat na prvi tekmi, se pravi, so karte še povsem odprte. Jaz mislim, da bo to en lep dogodek. Je pa res, da nimamo veliko časa za počitek, tudi zato pa danes v bistvu takšne odločitve, kot so bile. Na drugi strani je bil tudi cilj, da prijemo do vseh 3 točk, ker preprosto preveč spoštujemo Slovensko ligo in vemo, da če nam uspe napredovati v Evropi, to pomeni še dodatne in pa nove tekme in za dokaj ozek in mlad kader je to velik izziv, zato vsaka točka v prvenstvu v času Evrope je zlata vredna. Milan Anđelković, znova soliden prvi polčas z vaše strani, potem pa padec v drugem delu. Zakaj? Kaj je razlog? Ja, zakaj? Mislim, da je pač malo višji nivo, rabaš večjo koncentracijo v vsakem trenutku. Vice takoj nas kaznuje, čim je malo padec koncentracije, to so dobre ekipe, nas kaznuje, ampak ne glede na to, tako kar se reka, prvi dober polčas, na tem bomo gradili glave gor in gremo dalje. Je bila ta predstava morda tudi signal za vodilne može kluba, da pripeljajo še kakšno okrepitev? Mi se non stop pogovarjamo o tem, ni zdaj tudi glede na to predstavo, da bi zdaj rekli okrepitve ali ne. Vedno strmimo temu, da dobrega igralca bomo vzeli, moramo pa izbrati dobrega. V naslednjem krogu se boste pomerili s Koprom. Kakšen hendikep je, da ne boste igrali v Ajdovščini, pač pa v Novi Gorici? Ja, velik seveda. Vsaka ekipa rada igra na domačem igrišču. Še posebej mi lansko leto nismo zgubili tekme doma že nekaj cajta. Nismo zgubili, tako da seveda bo hendikep, ampak nima ok, to je, kar je. Gremo dalje strnati glave skup in gremo dalje delati. Milan Tučić, odlično ste odprli sezono asistenca na stadionu Zdežele proti Celju, danes pa gol, prvi po 3 letih v prvi slovenski nogometni ligi. Kako pomemben je za samozavest? Ja, zmagali smo, tako da je zelo pomembno. Ne? Rad vidim, kako igramo, ko se vidi, da tudi mi zgori naredimo svoje, da je dober pressing in to, koliko napadalc, hvala Bogu, sem vesel, da sem zadeval, ampak pomembna je zmaga, sploh v takem težkem ritmu, tako da jaz upam, da bom nadaljeval, pa da bom pomagal ekipi do čim večjih in boljših rezultatov. Zdaj vas čaka povratna tekma z Rinskim, verjetno ste po takšni podobi zelo optimistični. Ja, seveda je najboljš nadaljevati v nizu zmaga, ne? Tako da zdaj imamo 3 dni časa, da se spočijemo, pripravimo dober in v četrtek izgarati to tekmo in upati na napredovanje. Ne? Domagoj Babin, v prvem polčasu ste pokazali kar nekaj dobrih smernic, zakaj potem takšen padec v drugem delu igre? Pa je, kako ste rekli, mislim, da smo prvo polovreme kontrolirali utakmicu, da smo bili bolja ekipa. Jednostavno drugo polovreme pad koncentracije i
olako smo primili te golove. Eto. Pa ništa, mislim da smo na dobrom putu, da trebamo tako nastaviti i da se vratiti kroz rezultat.